Volivci so na državnem nivoju Borutu Pahorju namenili 40% glasov, dr. Danilu Türku 36% glasov, dr. Milanu Zveru pa 24% glasov. Volivna udeležba na nivoju države je znašala 47,68% glasov volivcev. V Ribnici je bil rezultat v pričakovanjih nekoliko drugačen. Največ glasov je prejel dr. Milan Zver, in sicer 38,83% glasov, tesno mu je sledil Borut Pahor za 37% glasov, na tretjem mestu pa je dr. Danilo Türk za 24,12% glasov volivcev. Volilna udeležba v Ribnici znaša 48,51% glasov volivcev. V Kočevju sta bila predsedniška kandidata Levice nekako izenačena. Borut Pahor je prejel 42,82% glasov, dr. Danilo Türk pa 42,32% glasov volivcev. Dr. Milan Zver je v Kočevju prejel 14,86% glasov volivcev. Volilna udeležba v Kočevju je znašala 42,62% glasov. Preverili smo tudi, kako so ljudje zadovoljni z rezultati predsedniških volitev. Kako pričakujete, da bo se dogajanje odvilo v drugem krogu? V korist Pahorja. S čim mislite, da je Pahor prepričal volivce? Z delom. A ste zadovoljni z rezultati predsedniških volitev? Še kar. Zakaj mislite, da je Pahorju uspelo prepričati toliko ljudi? Ja, osebnost taka je privlačna, da malo tudi sline poteče v človeku, ko ga gleda. Koga ste vi volili? Ja, jaz sem Türka volila. Zdaj. Zakaj, s čim vas je pa on prepričal? Pameten človek se mi zdi. Ste zadovoljni z rezultatom predsedniških volitev? Ne. Zakaj ne? Mislim, da je Türk boljši. Ste se sami volitev udeležili? Ja. Koga ste volili vi? Türka. Zakaj? Zato, ker je kako bi rekel, bolj univerzalen, bolj svetski, bolj uglajen in malo manj orientiran na eno ali na drugo stran pol politični. In do zdaj je pokazal, da je ok. Ste se udeležili predsedniških volitev? Kako? Ste se udeležili predsedniških volitev? Da. Koga ste volili? A je to važno zdaj? Ni. Če želite. Volil sem samo ne brat videl, ne. Z rezultati ste zadovoljni? A? Z rezultati, če ste zadovoljni? No, lahko bilo boljše. Ste se udeležili predsedniških volitev? Ja. Nam lahko zaupate, koga ste volili? Imam tako srečo, kadar koga volim in tiste najizvoljen. Potem z izidom najbrž niste zadovoljni? Sem. Kljub temu ste zadovoljni? Tako je. Ne vem, če ste se udeležili predsedniških volitev? Ja, sem se, ja. Nam lahko zaupate, koga ste volili? Milana Zvera. S čim vas je prepričal? Meni je prepričal, tako sem se odločil. Z rezultatom ste zadovoljni? Ja, rekel, da nisem. Nisem. Kaj pričakujete, kakšen bo razplet v drugem krogu? Mislim, da bo Pahor, gospod Pahor. Polen. Ga boste volili tudi vi? Ja, tudi. Ja, tudi. Ste se udeležili predsedniških volitev? Ja, sem se udeležil. Nam lahko zaupate, koga ste volili? Kako se piše, Zver? S čim vas je prepričal? Na, naše stranke je bolj, no. Kako se boste odločili v drugem krogu? Verjetno za Pahorje. Zato, ker je bolj zmeren? Ja, bolj, njam zaupam bolj. Mogoče bo pa, kaj še presenečenje bomo videli. Probat moramo.